S predsednikom vlade in z načelnikom generalštaba Slovenske vojske smo ravno kar upravili audio-video konferenco z našimi pripadniki po misijah po svetu. Pripadniki se počutijo dobro, svoje naloge upravljajo vestno in odgovorno ter s tem pomembno prispevajo k utrjevanju miru po svetu. Vsi skupaj smo jim zaželeli lepe praznike, lepo praznovanje dneva državnosti, veseli pa smo, da se počutijo dobro in da so zdravi.